Predstavimo vozilo Volvo V70, letnik izdelave 2015, z 258 tisoč preloženimi kilometri. Zadnji izpušni lanci, brez korozije, prema zadaj desno, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju, enako na levi, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično hranjeno. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, podvozje vozila v letnem primernem stanju, spredeljivo, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odlično hranjeno. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj je nepoškodovan. Vetišče spredeljivo, brez poškodben desplask, pneumatika letnik 2019, 5,6 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Vetišče zadaj levo, ima na zunanjem robu nekaj poškodb. Pneumatika letnik 2019, za 4,9 mm profila. Odbijač zadaj, ima nekaj manjših prask, nič hujšega. Vetišče zadaj desno, ima na zunanjem robu nekaj prask. Pneumatika letnik 2019, za 4,5 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Vletišče spredaj desno, ima na zunanjem robu nekaj prask, pneumatika letnik 2019, s 5,4 mm profila.